Dobro, zdaj odlele imamo moče, sem za pripraviti ga stročkamo, ker ga bomo jutri sadili. Tlele ga že dve gajbice pripravljene, gori še na gajbici, tako da jutri v soboto ob 10. pri meni sedemo česen. Pa kosten pečemo, pa malo vin pijemo, pa fajn se imamo, pa če bi se dobro naučil. Pa da na avto sam z računalnikom sedeli. Pridite jutri ob 10.